najbolj zlobna, da me nimate rada. Da sva oba s Filipom ogabna, to je bilo zdaj pred kratkim. Hej, živjo, sem Eva Lozina in to je Mamin Life. Živjo, sem Adriana Dimec in to je Mamin Life. Opozorilo, znižaj pričakovanja. Ne poslušaj opozoril, kec. Ampak ja, dejansko, dokler ne zanosiš in dobiš otroka, se ti sploh sanje, ne, koliko ti imajo vsi zapovedati in svetovati. Pač, to se ne konča. Med mnogimi. Verjetno tisti, ko sem jo brez nadzora pustila z modro prsno barvo in naivno pričakovala, da ne bo pristala povsod, vključno z stenami, posteljnino, tlemi, oblačili, pa še kje. Teh je kar nekaj. Če sem iskrena, teh je kar nekaj. Definitivno ta, da nisem mogoče dovolj sočutna včasih, da pride moj balkanski temperament ven ali pa mogoče ne kuham dovolj, bi se jih našlo zagotovo kar nekaj. Najbolj zlobna, da me nimate rada. O, bog, to večje, ko so večje, so stvari, ki ti jih reče, da me nima rad, da sva oba s Filipom ogabna, to je bilo zdaj pred kratkim, da bi se rad preselil v babici, to slišim skoraj vsak teden, pa se ga kar razumem, ker tam se keksi ne končajo. Definitivno nisem pričakovala, da bom kadarkoli premogla res toliko ljubezni. Niso me pripravili na to, da se bom mogla naučiti delati 15 stvari hkrati. Pa mislim, da sem včeraj zvečer spet rekla, da bom spala zraven njega, pa itak nisem. Zadnje sem se zlagala danes jutraj, da nimamo več čokoladnih kosmičev. Ne, sem se hodila bolj zdrav zajtrk. Bolj bom vesela, če bo malo bolj potrpežljiv kot jaz. Ne želim si, da bi kadarkoli karkoli prelagala, da bi res bila taki get things done osebi. Šokiral me je včeraj moj še ne 5-letni sin, ko je rekel, da mu je najlepša stran družine, ko smo vsi skupaj zbrani. Šokiral me vsakeč, ko gremo k družini na Hrvaško. V trenutku začne govoriti Hrvaško. To je neverjetno, kako lahko preklopi iz tega, da meni še nekaj pove slovensko in potem se s teto pogovarja v hrvaščini. Pač, wow, mali geni. To je bil Mamin Life oziroma moj life. Za še več podobnih sebin spremljaj Style Overnet.